nocoj v novicah. Šarca doletela ustavna obtožba, ker noče uveljaviti odločbe ustavnega sodišča o enakopravnem financiranju javnoveljavnih programov v zasebnih šolah. Nadaljuje se sojenju Milku Noviču na prvi stopni. Primer presoja novi sodnik v luči novih dokazov. Odvijal se je šesti festival domoljubnih pesmi Mati domovina. Društvo novinarjev in publicistov podelilo Meškove nagrade za izjemne novinarske dosežke. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v večernih novicah. Poslanci Slovenske demokratske stranke in Slovenske nacionalne stranke so danes vložili predlog ustavne obtožbe zoper predsednika vlade Marjana Šarca zaradi nespoštovanja odločbe ustavnega sodišča glede enakopravnega financiranja javno priznanih programov v zasebnih šolah. Očitajo mu nezakonito in neustavno delovanje ter opustitev dolžnega ravnanja. Tudi Marjan Šarec se bo moral zagovarjati pred državnim zborom za svoje protiustavno delovanje. Poslanski skupini SDS in SNS sta namreč vložili predlog ustavne obtožbe zoper predsednika vlade. Ustavna obtožba temelji na nespoštovanju odločbe ustavnega sodišča o financiranju javnoveljavnih programov zasebnih šol. V SDS so Šarcu omogočili, da bi to protiustavnost odpravil in državnemu zboru predlagali novelo zakona o vzgoji in izobraževanju, ki v celoti odpravlja protiustavno stanje. In da je zakon primeren oziroma da odpravlja to neustavnost, je potrdilo tudi mnenje zakonodajne pravne službe. Koalicija je novelo SDS zavrnila in neustavno stanje tako še vedno traja. To je sodu izbilo dno. Ustavna obtožba je bila vložena v proceduro. V SDS in SNS so jasni. Te odločbe se ne upošteva zgolj zaradi ideoloških razlogov, a to ne spremeni dejstva, da se s tem krši ustavni red Republike Slovenije. Vladajoči načrtno kršijo ustavne norme. In gre za kršenje ustavnih načel samo na podlagi enega dejstva. Zaradi ideologije levega dela političnega spektra v Sloveniji, ki ne želi spoštovati ustavnega reda. Dejstvo je, da leva polovica slovenskega političnega prostora ne spoštuje ustave in je noče spoštovati, razen v določenih zadevah. Zanimiva je bila reakcija koalicije pri odločbi o višini odškodnin izbrisanim. Le nekaj dni za odločbo ustavnega sodišča, da odškodnine ne smejo biti omejene, je vlada že začela pripravljati zakonske okvire, da odločbo uresniči. Pri otrocih, ki obiskujejo zasebne šole, pa se že četrto leto zapored zavestno krši ustavo. Jelinčič pravi, da so se ustavni obtožbi pridružili zaradi moralnih razlogov, ker vladajoči niso naredili tega, kar so obljubljali. Torej, načelnost našega pristopa k ustavni obtožbi je tam, da je vladajoča klika Cerarja obljubila, da bo izpolnila obljubo, pa je ni izpolnila. Prav tako tudi sedanja vlada obljubila, da bo dano besedo izpolnila, pa je noče izpolniti. Ustavni red in spoštovanje letega je edini garant človekovih pravic in svoboščin. Lisec meni, da je skrajni čas, da se levičarjem v parlamentu pokaže, da se z ustavo ne gre igrati. In smo vložili ustavno obtožbo predsednika vlade zato, da spametujemo levo krilo državnega zbora, da naj se nehajo igrati z ustavnim redom Republike Slovenije. Lisec je izpostavil tudi tisto ključno sporočilo. Če se zakonov ne držijo veljaki, zakaj bi se jih morali držati tudi navadni smrtniki? In če mi, poslanci, ne spoštujemo ustavnega reda, kako lahko potem pričakujemo od navadnih državljanov, da spoštujejo pravne norme, ki obstajajo v Republiki Sloveniji. Ustavna obtožba bo sedaj uvrščena na dnevni red, v parlamentu bo opravljena razprava, na to pa bo koalicija pokazala, ali so demokrati ali totalitarci. V Sloveniji imamo namreč tako neumen zakon, da mora o ustreznosti ustavne obtožbe najprej glasovati državni zbor. Če je izglasovana, gre zadeva v presojo sodnikom, če ni, je pozabljena. Glede na večino, ki jo ima koalicija z nadkoalicijsko stranko Levica, je skoraj nemogoče pričakovati glasovanje v podporo ustavni obtožbi, a s tem levičari le kažejo svoje pravo avtoritarno lice.
Nadaljevalo pa se je sojenje Milku Noviču, ki je kljub razveljavitvi sodbe še vedno obtožen umora direktorja Kemijskega inštituta Janka Jamnika. Novi dokazi so pokazali na cel kup nekonsistenc pri postopku. Prav tako pa so se razkrila nekatera dosedaj še nepoznana dejstva. Vprašamo se lahko, kako je pri tako majavi obtožnici sploh prišlo do obsodilne sodbe. Na ponovnem sojenju Milku Noviču, ki ga obtožnica bremeni umora direktorja Kemijskega inštituta Janka Jamnika decembra 2014, so tokrat svoje izvedeniško mnenje podali trije izvedenci, slovenski, hrvaški in nemški. Pričakovanja so se vrtela okoli števila, velikosti, videza in sestave značilnih GSR delcev streljanja ter mest na Noviču, kjer so bili 23 ur po streljanju na Jamnika najdeni, a nihče od njih ni ničesar 100% potrdil. Bistveno pa je, da tožilstvo do danes, ko teče peto leto od tega dogodka, ni predložilo niti enega čvrstega dokaza, ki bi potrjevalo obdolženčevo krivdo. Niti enega samega. Izvedeniško mnenje nacionalnega forenzičnega laboratorija je bilo sicer v prejšnjem sojenju ključen in najbolj obremenilen dokaz za obsodbo Milka Noviča. In čeprav tako slovenski kot hrvaški izvedenec prihajata iz iste stroke, je njuno mnenje različno. In po nošenju, po letu pa pol, pač teh velikih delcev ne more biti. Rađeni so eksperimenti v Americi, gdje su u veš mašini prani od kontaminirani odjevni predmeti i nakon veš mašine, nakon pranja, i dalje su uspjeli dokazati GSR čestice. Znano je, da so bili po 23 urah na Novičevem plašču v obeh rokah in laseh najdeni GSR smodniški delci, ki so karakteristični za streljanja. Novič pravi, da so ti tam ostali, ker je bil leto ali leto in pol pred dnevom umora na strelišču, kjer je streljal. Ti delci so tako lahko prišli bodisi iz strelišča, če je bil v stiku z orožjem, ali je bil v neposredni bližini nekoga, ki je streljal, ali je prijemal to orožje. Ker je bilo vzorčeno po 23 urah po streljanju, vsi izvedenci pa navadajo in to je dejstvo, da ti delci, tudi že si ne umivaš roke, zelo hitro odpadajo. To znači, da je unutar 3, 4 do eventualno 7 sati je bila kontaminacija, a nakon toga je odpadno sa šaka i bez pranja. In ker ti delci z rok odpadejo po parih urah, kako je potem možno, da je Milko Novič res umoril Jamnika, glede na to, da so mu šele 23 ur po streljanju, ko se je sam prostovoljno zglasil na policiji, odzeli vzorec. A kot pravi Sablič, taki delci iz gladkih oblačil odpadejo še nekoliko prej. Zanimivo je, da ima Maštura svojo teorijo. Kad GSR čestice kontaminirajo tkaninu, zapravo bilo koju odjeću, one kontaminirajo praktično trajno. Izvedenka nemškega inštituta Edith Gebhardt, ki je med drugim analizirala ostanke streljanja z Novičevih las in z plašča, pa je dejala, da sestava treh delcev najdenih na Novičevem plašču ustreza sestavi delcev najdenih na Tulcu, da pa ni mogoče nedvoumno trditi, da prihajajo prav iz omenjenega Tulca. Več možnosti je za to, da je prišlo do teh sledov tako kot razlaga obdolženec. To je potrdila je to, kar je že zapisano v pismenem izvedeniškem mnenju. Ker so bila mnenja deljena, se lahko samo vprašamo, kako dolgo bo potekalo tokratno sojenje in do kakšnega zaključka bodo prišli. Kar najbolj bode v oči pa je, da izvedenca forenzične stroke iz tujine ne moreta zahtevano gotovostjo potrditi istovetnosti delcev na Tulcu in na Noviču. Ustraja le slovenski izvedenec Sablič, katerega inštitut, ki deluje pod okriljem policije v času izdelave analize GSR delcev, sploh ni imel licence za izvajanje analiz GSR delcev. Tak dokaz bi po mnenju mnogih moral biti izločen že na samem začetku sojenja. Pri nas pa gre za kronski dokaz procesa proti Milku Noviču. Sojenje se bo sicer nadaljevalo 11. januarja. Predsednik Republike Borut Pahor je v poročilu o prvem letu drugega mandata izpostavil, da so ga v političnem smislu najbolj zaznamovale parlamentarne in lokalne volitve. Relativno dolgo obdobje pasivnosti državne politike pa je bilo po njegovi oceni manj opaženo zaradi ugodnih gospodarskih gibanj in izboljšanega splošnega razpoloženja javnosti. Tako tudi Pahor v svojem klasičnem slogu kritizira nedelo sedanje in prejšnje vlade, saj je stanje gospodarstva odvisno zgolj od ugodnih razmer na trgu. Ljudje pa nesposobnosti vladajočih ne opazijo ravno zaradi ugodne gospodarske klime.
V Celju so ta teden zaključili zbiranje donatorskih sredstev za pomoč otrokom in starejšim v stiski. V že peti tovrstni dobrodelni akciji, ki je od avgusta potekala v soorganizaciji RTA agencije, Zavoda Celeja Celje in Škofijske Karitas Celje, so zbrali 22.200 evrov. Pojasnili so tudi, da so celoten zbrani znesek pretvorili v mestne darilne bone, ki jih je možno unovčiti v trgovinskih lokalih v središču Celja. Vsak prejemnik je prejel darilne bone v vrednosti 40 evrov, nakupoval pa bo lahko v več kot 50 trgovskih lokalih. Ognjemeti ob prazničnih dneh pričarajo posebno vzdušje, vendar obenem povzročajo veliko in negospodarno onesnaženost ozračja z delci, ter predstavljajo tveganje za zdravje, je opozorilo Ministrstvo za okolje in prostor. Ob tem je uporabnike ognjemetov, pirotehnike in kresničk pozvalo, naj se odpovedo tem sredstvom in pripomorejo k kakovosti zraka. Prav tako k zmanjšanju pirotehnike pozivajo ljubitelji živali, saj te trpijo ob glasnih pokih in eksplozijah. Že šesti tradicionalni festival Mati domovina je tudi letos navdušil ljubitelje slovenske domoljubne pesmi. Letošnji festival je bil nekoliko drugačen, saj so pesmi izvajali dijaki in dijakinje Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana. Številni eminentni gostje, povabljeni in drugi ljubitelji slovenskih domoljubnih pesmi so v četrtek v veliki koncertni dvorani Konservatorija za glasbo in balet v Ljubljani uživali na festivalu slovenske domoljubne pesmi Mati domovina. Letos je bil festival že šestič, prav od začetka pa je častni pokrovitelj dogodka predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Od prvega koncerta dalje je posvečena domovini. Tak je tudi njen naslov, taka je njena priprava, organizacija, vzdušje, pripravljajo ljudje, ki jih spoštujem. In se mi zdi, da bi mogoče lahko prišel kdaj še kdo, ampak nikoli se ne sprašujem, zakaj ne. Pridejo tisti, ki želijo, in jaz sem med njimi in sem vesel, da sem povabljen. Predsednik Slovenije Borut Pahor pa je razkril tudi, kateri pesnik je trenutno na njegovi nočni omarici. Tone mi je dal njegovo zbirko. In zdaj se bom zlagal, da bom rekel, da kakšno znam na pamet. Pa tudi sicer moram priznati, da sem celo mojo mladost, pa tudi del odrasle življenja mislil, da mi je Gregorčič najljubši. In zdaj moram odkrito povedati, da imam na nočni omarci Toneta Pavčka. In mislim, da mi je Tone Pavček zdaj za korak ljubši od vseh. Poskušal sem dati letos, ko je Cankarjevo leto Cankarja na nočno omarco, ampak nekako mi ne sede, pa je sijajen, ampak nekako Tone Pavček božja dušo. Dogodka se je udeležil tudi predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša. Kaj ga pri tem festivalu najbolj očara? Dobri izvajalci, dober izbor skladb in pogum gospoda Krkoviča, ki se je lotil tega festivala, čeprav je njegova poklicna specifikacija drugačna. Predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janšo pa smo povprašali tudi o tem, katera je njegova najljubša domoljubna pesem. Slovenci imamo veliko domoljubnih pesmi, od Lipe do Slakovih, ne, ki so domoljubne, do recimo te zadnje, ki je dala tudi naslov temu festivalu Mati domovino Toneta Krkoviča. Zagotovo se letošnji festival slovenskih domoljubnih pesmi od preostalih razlikuje po tem, da se ga je udeležil tudi minister za kulturo iz vrst SD Dejan Prešiček. Ministra smo povprašali, prav tako kot predsednika Slovenije Boruta Pahorja in predsednika SDS Janeza Janšo, zakaj se po njihovem mnenju festivala domoljubnih pesmi udeležujejo predvsem predstavniki desnih pomladnih strank, medtem ko ga predstavniki levice več ali manj ignorirajo. To bi težko komentiral. Jaz mislim, da se vsak posameznik mora odločati sam, kam bi račal. Jaz sem bil že kot direktor konzervatorija prisoten že od samega začetka. Pri tem projektu se mi zdi, da je dober projekt, da ni političen, da ima neko izročilo, ki govori o domoljubju, in seveda kot minister tudi še daj podpiram ta projekt. Želel bi si, da bi prišel na koncert vsak, ki mu je do tega, da bi ga recimo doživel, pa ga ne, zato ker se mu zdi, da ni politično korektno, da pride. To me skrbi. Zdaj,
Če kdo reče, nimam časa, imam druge obveznosti, bom prišel na kakšno drugo domoljubno prireditev, vse so vse, ne. Potem s tem nimam težav, ampak če pa reče, se jaz bi, ampak ne grem zato, ker ni politično korektno z našega strankarskega ali pa ideološkega zornega kota, samo ima težave. Kakšne zavore bi kdo imel, da ne bi šel na koncert, ki nosi tak naslov? Vse mogoče mu kakšna stvar ena ali druga ne bo všeč, mogoče tudi nepozdravna beseda. Ampak vse eno, ne, ko rečete domovina, rečete nekaj tako širokega, da bi moralo zajeti vse nas. Za vse nas je prostora, se mi zdi. No, sicer nekaj predstavnikov z druge ali pa z leve strani včasih sicer pride. Je pa seveda razlika očitna. Ne. Na tako imenovani slovenski levici ni kaj veliko domoljubja, zato tudi takšni festivali očitno ne sodijo v krog zanimanja tistih, ki jim samostojna Slovenija ni bila intimna opcija. Med obiskovalci festivala, katerega direktor je brigadni general Tone Krkovič, smo opazili tudi evropskega poslanca Lojzeta Peterleta. V Evropskem parlamentu je poznan kot tisti, ki zna zaigrati na orglice, katera slovenska narodna ali domoljubna pesem pa je tista, ki jo najraje zaigra. Jaz zadnje čase zelo rad igram Kaj ti je deklica. Igram, kar pride, največ, kot sem po svetu igral evropsko himno, igram tudi kakšno svojo. Ko sem bil v New Delhiju, sem igral na svetovnem kulturnem festivalu pred 3,5 milijoni ljudmi eno mojo skladbo, ki se imenuje Čebelji roj. Poslanka v Evropskem parlamentu Romana Tomc se pogosto udeležuje prireditev, ki so posvečene Sloveniji, Slovencem in slovenstvu. Zelo rada se udeležujem takšnih prireditev, ki so posvečene naši domovini. Bila sem ta december že kar na nekaj izmed njih, recimo pred nedavnim tudi na koncertu, ki ga je imel Sašo Avsenik in Slovenski oktet, posvečen domoljubju, zelo pozitivno in dobro vzdušje in takšno pričakujem tudi danes. Večkrat sem tukaj vsako leto pravzaprav in vedno je to ena taka zelo lepa prireditev, več takih bi bilo treba. Prišla pa sta tudi pesnika Tone Kuntner in Igor Pirkovič. Kdor poje, slabo ne misli. In treba je v tej državi vsemu navkljub pet, tako kot so nekateri vsemu navkljub osamosvajali. Ko pridem na tako prireditev, sem 100%, da ne bom slišal gusl, kot jih slišim po centru Ljubljane ali pa kakšnega užiškega kola. Ne. Tle doživljamo tisto neizkoriščeno zakladnico slovenske glasbe, ne, in dokazujemo, da je slovenski jezik zelo, zelo speven, nič robat, tako kot mnogi pravijo. In jaz mislim, da je to en zgled lahko tudi za ostale, da vidijo, da se da tudi slovensko glasbo prideti med ljudi. Dogodek Mati domovina so fantastično zaokrožili solistke in solisti ter spremljevalni orkester, ki so ga sestavljali dijakinje in dijaki Konservatorija za glasbo in balet Ljubljana pod dirigentom Zorana Bičanina. Piko na i pa sta dala povezovalca prireditve Roman Končar in Martina Baškovič za res dogodek, ko se srce in duša napolnita z domoljubnimi občutji. Združenje novinarjev in publicistov je podelilo Meškova priznanja za izjemne novinarske dosežke ter častno priznanje za življenjsko delo. Za izjemne dosežke v novinarstvu sta bila nagrajena nekdani novinar in urednik Večera in Dela, sedaj urednik lastnega spletnega časopisa Peter Jančič ter novinar tednika Koroških Slovencev Nedelja Hanzi Tomažič. Združenje novinarjev in publicistov je ob Svetovnem dnevu človekovih pravic, ki smo ga obeležili minuli teden, podelilo častna priznanja Boruta Meška, s katerimi skuša opozoriti na posebne dosežke publicistov in novinarjev, ki jih prepozna kot posebej prodorne, profesionalne in zavezane resnici. Priznanje za življenjsko delo gre letos ustanovitelju projekta Ognišče Francu Boletu, saj so v združenju prepričani, da bi v Sloveniji težko našli človeka, ki je toliko naredil in žrtvoval za svobodo medijev kot Franc Bole. Kot duhovnik se stalno zavedam, kako veliko moč ima ravno tiskana beseda,
morda danes malo manj kot včasih. Duhovnik Bolej je bil rojen v času fašizma in v šoli ni imel niti ene same ure slovenskega jezika. Po študiju na Ljubljanski teološki fakulteti in duhovniškem posvečenju je v Postojni ustanovil revijo Ognišče, kasneje pa tudi Radio Ognišče, ki je kot prvi slovenski radio oddajal na internetu. Ustanovil je tudi televizijo TV3, ki pa jo je moral po nekaj letih prodati. Ob sprejemu nagrade je Bolej še dejal. Tudi druga sredstva javnega obveščanja, kot je radio, televizija, ki jo nismo mogli speljati do konca. Vse to je gotovo omogočilo dejstvo, da danes mediji imajo še vedno velik vpliv. Nagrado za izjemne dosežke v novinarstvu sta prejela Hanzi Tomažič in Peter Jančič. Tomažič se je za nagrado, ki jo je v njegovem imenu prejela nova glavna urednica tednika Nedelja Mateja Richter, zahvalil prek videa z Nove Zelandije, kjer na večmesečnem potovanju uresničuje svoje dolgoletne sanje. Zato se po te nekoliko nenavadni poti prav prisrčno zahvaljujem za veliko čast. Hrati pa vidimo v tej podelitvi tudi lepo znamenje, da matica, da Center slovenstva ne pozablja na robove, na Slovence po svetu, na Slovence v zamejstvu, na tiste kolegice in kolege, ki včasih pod težavnimi okoliščinami in v stalni skrbi za finančno preživetje skrbijo dan za dnem, teden za tednom, z odgovornim novinarstvom, zato, da slovenska beseda pride v domove tistih ljudi, ki so kljub desetletnem prepihu še ohranili čut za pripadnost k slovenstvu. Tednik Nedelja je pod vodstvom Tomažiča postal še glasilo koroških Slovencev, ki teden za tednom prinaša poglobljeno branje, ne samo o verskih temah, ampak o vseh vidikih življenja na Koroškem. Ne piše pa samo o Koroški, temveč svoj pogled usmerja vso Slovenijo, Avstrijo in svet. Novinar Tomažič je sicer prvi prispevek za Nedeljo tednik koroških Slovencev napisal marca leta 1981, decembra 2018 pa je mesto glavnega urednika predal v druge roke. Nagrado razumem tudi kot priznanje vsem, ki so v 90-letni zgodovini Nedelje skrbeli za razvoj in obstoj tega najstarejšega slovenskega tednika. To velja najprej za slovenske duhovnike na Koroškem, v posebni meri pa za mojega predhodnika na čelu Nedelje, rektorja Jožeta Kopejnika. In za urednice in urednike, ki so z mano v zadnjih desetletjih oblikovali in razvijali časopis, da je ostal berljiv in atraktivn tudi za mlajše. To so Mitska Opetnik, Vincent Gotthard, Lojze Bušenjak in Gabi Frank. Nagrada pa naj je tudi spodbuda za mojo naslednico Matejo Richta, da Nedelja ob vseh prelomih in spremembah ostaja v vseslovenski zavesti in da ima svoj prostor v slovenski medijski sceni. Novinar Peter Jančič pa je po mnenju združenja eden najboljših slovenskih novinarjev. V svoji karieri je objavil številne preiskovalne zgodbe, ki so imele konkretne posledice na političnem področju. Svojimi članki in analizami v slovenskem medijskem prostoru pušča neizbrisen pečat, hkrati pa s kritičnim pogledom na novinarski poklic nastavlja ogledalo predstavnikom tako imenovane četrte veje oblasti. Se bo tade obrnil in zadnja leta, čeprav danes zaslužim predvsem manj kot sem v preteklosti, predvsem na delu, ko smo bili sjajno plačani, ne, je vsaj ta del dosti lepši. Vsako leto je več bravcev, vsako leto je več oglasnih prihodkov, ljudje me na ulici ustavijo in me seveda radi berejo. In to je na nek način večji užitek, kot samo tist finančno, kar pač dobiš v teh velikih tradicionalnih časopisih, ki ne ravnajo vedno pošteno, imajo pa zelo, zelo veliko moč. Jančič je 15 let pisal za Večer, na to za Delo, zdaj pa ima lasten spletni portal, ki ga je poimenoval spletni časopis. Lani je izdal tudi knjigo z naslovom Fake News – lažnive novice, v kateri razkriva zakulisje nekaterih najbolj odmevnih medijskih manipulacij zadnjih let. Jančič je o podelitvi nagrade še izpostavil, da bi moralo biti več spodbud, predvsem za mlajše novinarje, pa tudi dobrih služb v novinarstvu.
Na londonskem letališču Gatwick so morali zaradi preletov dronov prekiniti polete. Na Madagaskarju se obeta zanimiv razplet predsedniške tekme, ki jo je zaznamovala korupcija. Sledi pregled novic iz tujine. Na londonskem letališču Gatwick so bili zaradi preletov dronov čez pristajalne steze prisiljeni odpovedati vse polete. Odločitev je pričakovano zbudila veliko slabe volje, saj je zaradi nje obtičalo na 10 000 potnikov, ki so v predprazničnem času potovali domov. Polete so nato z Gatwicka preusmerili na druga okoliška letališča Heathrow in Luton, kakor tudi v Manchester. Ko smo bili na poti na letališče, smo izvedeli, da je bil naš let odpovedan. Povedali so nam, da nas bodo prednostno poskušali spraviti na drugi let. Lahko se zgodi, da bomo leteli v Malago preko Osla, vendar za enkrat ne vemo nič določenega. Zaustavitev prometa na Gatwicku je zahtevala kar precej logističnega manevriranja, saj je omenjeno letališče 8. najbolj prometno v Evropi. Zaenkrat se pristojni še zmeraj trudijo ujeti operatorja brezpilotnih zrakoplovov. Dva drona sta sicer že prejšnji večer preletavala vzletišče na Gatwicku in so polete začasno ustavili že takrat. Po krajšem zaprtju je letališče zgodaj zjutraj spet začelo obratovati, a le za malo časa, saj so kontrolnemu stolpu štrene zopet začeli mešati brezpilotni zrakoplov. Ne moremo zapustiti vrste, saj lahko samo tukaj dobimo informacije o tem, kaj se dogaja, vendar pa je vrsta zelo dolga in je videti, da bomo še dolgo tukaj. Zaradi zaustavitve dejavnosti je že v sredo na Gatwicku obtičalo okoli 10 000 potnikov, še nadaljnjih 110 000 pa bo moralo svoje potovalne načrte spremeniti danes. Operatorja dronov zaenkrat išče več kot 20 policijskih enot. Po besedah načelnika krajevne saseške policije Justina Burtonshawja oblasti menijo, da gre za zlonameren poskus prekinitve letališke dejavnosti. Zaenkrat pa še ni mogel potrditi, ali je šlo za teroristični napad. Pristavil je še, da vsakič, ko se iskalne enote približajo operatorju brezpilotnih zrakoplovov, slednji skupaj z droni izgine in se zopet pojavi čez nekaj časa. Načrtovali smo družinsko srečanje. Moja hčerka ima danes rojstni dan. To smo že dolgo načrtovali, se veselili, sedaj pa se bodo božični prazniki začeli na takšen način. Generalni direktor Gatwicka Chris Woodruff pa je izjavil, da ni priporočljivo streljati na drone, saj bi lahko zablodeli naboj, koga ubili. Zakon v Veliki Britaniji sicer prepoveduje polete brezpilotnih zrakoplovov blizu letal ali v radiju 1 kilometra od letališča oziroma na višini 120 metrov. Zagrožena kazen za kršitelje je 5 let zapora. Po zadnjih informacijah je promet na Gatwicku ponovno stekel, zaenkrat še v omejenem obsegu. Na Madagaskarju je v preteklih dneh potekal odločilni krog predsedniških volitev, na katerih so se za najvišji politični položaj v državi potegovala prav dva nekdanja predsednika. Predvolilna kampanja med nasprotnikoma je bila ostra, saj sta se kandidata medsebojno obkladala z žalitvami, njunim kampanjskim aktivistom pa je bil dobrodošel vsak način za pridobivanje glasov volivcev. Pod pretvezo pomoči revnim prebivalcem sta oba nasprotna tabora razdelila kar ogromno količino hrane. Glasovanje na volitvah je pomembno, ker s tem dokažemo, da smo pravi Madagaskarci. Sedaj oddajamo glasove za našega naslednjega predsednika. Zato bi rada povabila vse, naj se volitev udeležijo. V prvem krogu volitev so volivci največ glasov namenili Andriju Rajoelenu in Marku Ravalomananu. Slednjima je bilo od volitev leta 2013 prepovedano kandidirati v okviru dogovora, s katerim so hoteli končati nenehno ponavljajoče se politične krize na otoku. Rajoelen je zbranim novinarjem na volišču povedal, da je prepričan v voljo madagaskarskega ljudstva, ki bo odločilo, kdo bo njegov naslednji predsednik. Tudi njegov nasprotnik Ravalomanana je gotov, da bo skupaj z Madagaskarci državo spremenil na bolje.
Oba pa sta pozvala volilne upravičence, naj se v čim večjem številu udeležijo volitev. Kar pričakujem od naslednjega predsednika je zavedanje realnosti vsakdanjega življenja običajnih Madagaskarcev, povečana uporaba javnih sredstev, ter da se poišče nove, uporabne ideje, ki bodo dejansko delovale in obenem pravično razdelile finančna sredstva od naših naravnih virov med ljudi. Oba tabora sta po novembrskem krogu volitev izjavljala, da sta bila žrtvi prevar in volilnih manipulacij nasprotnikov, zato mnogi politični analitiki menijo, da bi se to utegnilo ponoviti tudi sedaj. Madagaskar sicer vse od neodvisnosti leta 1960 pretresajo politične krize. Ravalomanana je bil izvoljen leta 2002, vendar je bil po 7 letih zaradi nasilnih demonstracij, ki jih je podpiral takratni župan glavnega mesta Rajoelen, prisiljen odstopiti. Rajoelena je nato s pomočjo vojske postal naslednji predsednik Madagaskarja. Zaradi revščine in negotove prihodnosti je situacija tukaj zelo slaba. Zares potrebujemo spremembo in to je priložnost za izboljšanje življenja ljudi. Tako vsaj upam, obenem pa sem nesrečna, ker nisem mogla glasovati. Prišla pa sem izraziti svojo podporo družini. V prvem krogu je bila volilna abstinenca zelo visoka, saj se glasovanja ni udeležilo kar 45% Madagaskarcev. Zaradi izrazitih osebnosti obeh kandidatov so bila temeljna vprašanja med predvolilno kampanjo, kot na primer revščina, vse povsod prisotna korupcija, kakor tudi pomankanje osnovnih storitev in infrastrukture potisnjena na stranski tir. Poznavalci razmer pa že izražajo bojazni, da bo zmaga enega ali drugega kandidata povzročila nemire na otoku, še posebej, ker javnomnenjske raziskave napovedujejo izredno majhno razliko. Sedaj pa se mi je v studiju pridružil voditelj oddaje Objektiv in urednik Jure Ferjan. Jure, pozdravljen, kaj pripravljaš v nocojšnji oddaji Objektiv? Lep pozdrav v studiju, lepo pozdravljen pa tudi drage gledalke, spoštovani gledalci. Vljudno vabljeni k ogledu nocojšnje večerne oddaje Objektiv, takoj po večernih novicah ob 20:10. Z mano v studiju bo predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Alojz Kovšca. Spregovorila pa bova o javni tribuni migracije, terorizem, svoboda, govora, torej o aktualnih temah, ki se ne tičejo samo Slovenije, ampak praktično celotne Evrope, celotnega sveta. Govorila bova o novi aferi predor Karavanke in dogajanju v Državnem zboru Republike Slovenije. Seveda boste s prve z roke izvedeli tudi vse v Državnem svetu Republike Slovenije. Usmerila pa se bova seveda tudi v prihajajoče leto 2019, obete in pričakovanja. Hvala, Jure. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Temperature bodo višje, večina povsod nad ničlo. Snežilo pa ne bo po napovedi vremenoslovcev vse do januarja. Poglejmo vremensko napoved, po kateri ne zamudite zanimivosti o prav posebni knjižnici. Jutri bo v zahodni in deloma v srednji Sloveniji pretežno oblačno, ponekod na Primorskem pa tudi megleno in tam bo ponekod občasno rosilo ali rahlo deževalo. Drugod po Sloveniji bo delno jasno, pihal bo zahodni ali jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 4, v zatišnih legah okoli minus 2, ob morju do 6, najvišje dnevne od 5 do 10 stopinj Celzija. V nedeljo bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ob morju in v nižjih legah Primorske bo predvsem popoldne lahko tudi nekaj nizke oblačnosti. Zjutraj in deloma dopoldne bo po nekaterih nižinah v notranjosti megla. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi prispevek o prav posebni knjižnici, ki navzven ne zgleda prav nič mikavno. V svoji notranjosti pa poleg obilice znanja skriva tudi neverjetno vzdušje, ki bi ga lahko pripisali marsikateremu fantazijskemu filmu.
Zunanjost stavbe je videti kot vsaka druga zgodovinska stavba v zanemarjenem središču Rio de Janeira. Notranjost pa je povsem druga zgodba, ko obiskovalci zagledajo več nadstropne knjižne police, ki so izredno bogato in slikovito okrašene, dobijo občutek, da so zašli na snemalno prizorišče kakšnega fantazijskega filma, na primer Harryja Potterja. Portugalska kraljevska čitalnica je največja knjižnica s portugalskimi knjigami izven Portugalske. V 30-ih letih prejšnjega stoletja je brazilska vlada odredila, da mora knjižnica hraniti vse knjige, ki izidejo vsako leto na Portugalskem. V usnje vezane knjige so urejene na policah, ki se vzpenjajo od tal do vrha pod osmerokotnim oknom, skozi steklo, katerega se prelivajo rdeča, bela in modra svetloba. Stavba je portugalska kraljeva čitalnica, ki so jo zgradili v zadnji tretjini 19. stoletja pod nadzorstvom Združenja portugalskih izseljencev v Braziliji, ki še vedno skrbi za stavbo in plačuje režijske stroške za stavbo. Zgrajena je bila v gotsko-renesančnem arhitekturnem slogu, krasi pa jo cela vrsta rezba strešnikov in kipov, ki slavijo zgodovino portugalskih pomorskih odkritij iz 15. in 16. stoletja. To je najpomembnejša knjižnica Portugalcev v Braziliji. Je čitalnica in še veliko več. In čeprav v njej hranijo več kot 350 tisoč enot, med katerimi so tudi nekatere danes zelo redke izdaje, pa je čitalnica bolj znana zaradi svojega videza, kot pa zaradi bogatstva znanja, ki ga skriva v sebi. Knjižnica je pomembna priča neke zgodovinske dobe, ki je že zdavnaj minila, saj govori o tesni povezavi nekdanje kolonije Brazilije z matično domovino Portugalsko. Leta 1808 je Rio de Janeiro zaradi politične situacije v Evropi začasno postal glavno mesto Portugalske in njenega kolonialnega imperija. Foi uma biblioteca fundada por imigrantes portugueses. To je knjižnica, ki so ustanovili Portugalci leta 1837 z namenom, da pomagajo izseljencem, ki ponovadi niso bili izobraženi, da izboljšajo svoje znanje, svojo izobrazbo. Os conhecimentos, a melhorar sua instrução mesmo. Po razglasitvi neodvisnosti sta državi šli vsaka svojo pot, vendar pa ju druži skupni jezik, portugalščina, kakor tudi kultura, ki je delovala v obe smeri. V spomin na to še danes pred knjižnico plapolata tako brazilska, kakor tudi portugalska zastava. Čeprav je z napredkom tehnologije, še posebej interneta, znanje postalo dostopno širokim množicam, ki očitno ne potrebujejo več knjižnic, kot je portugalska kraljeva čitalnica, pa se za njeno usodo ni bati, saj predstavlja trdno in neizbrisno vez med državama. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Čez nekaj trenutkov ne spreglejte zanimive oddaje Objektiv. Po Objektivu pa sledi oddaja Poročilo iz državnega zbora, ki jo za vas pripravlja Tinkara Jecel, tako da še zanimiv večer bo, ostanite z nami. Z moje strani pa je to vse. Lep večer še naprej in lahko noč.